Tudi vam. Kaj boste povedali? Pred odhodom. Glede Bilbao, ne? Okay. Nič. Mislim, da vemo, s kom imamo opravka. Se pravi, gre za eno vrhunsko ekipo z zvenečimi imeni. Tako da več kot to ni treba povedati. Glede njihove kvalitete, igrajo zelo hitro košarko, tipično to špansko, z ogromno meti, če treba že v prvih sekundah napada. Tako da oni niso izjema pri tem. Čaka nas izredno težka naloga, v obrambi bomo biti izredno disciplinirani, skoncentrirani, če bomo želeli, da se jim postavimo po robu. Ogromno igrajo nekih teh hitrih napadov oziroma igrajo trick play-ov, zelo dobro čitajo obrambo, kar je logično glede na te njihove izkušnje, tle prednač predvsem Umbro. Tako da še enkrat podarjam, zelo težka naloga, mi gremo tja sproščeni, naredili bomo vse, da se jim postavimo po robu po najboljših močeh. Kaj pa to na koncu pomenilo, bomo pa jasno, da videli na sami tekmi. Prvo tekmo doma se je izgubilo, ne? Spomnim. Ja, res je. Sicer to je bil en tak njihov kiks, potem so pa od takrat naprej delovali zelo suvereno. In v bistvu zdaj v zadnjem krogu dominantno premagali Malago. O vašem zdravstvenem stanju, kakšne zasebe potujete? Zagotovo ne gre sta z nami Sava Lešič pa Gregor Hrovat, sta vprašljiva tudi za naprej, vprašanje, kdaj se vrneta, vsaj teden dni, jaz mislim, da bo potrebno, da se priključite ekipi, bom pa jasno, da ne najboljši, medtem ko so drugi dokaj zdravi, imate nekaj težav, Zih pa prav Zakis in Zek. Sašo se je pozdravil, tudi mišica nima več problemov s tem, skoraj da ostali so na razpolago, da so pripravljeni za igro. Kakšno je stanje zdaj po 4 zaporednih porazih? Pa mislim, da se fanti okay, zavedajo, da vsekakor to, kar smo naredili v zadnjih 4 tekmah, ni dobro. Posebej ta zadnja tekma za Zadrom bi moralo delati boljš. Vendar še vedno verjamem, da verjamejo sami vase, v ekipo. Je še ogromno tekom pred nami in priložnost za dokazovanje bo dovolj. Zdaj, po tekmi si omenil neko psihološko krizo, da bo treba na tem področju nekaj narediti. Ne? Zdaj, se tega že lotilo. Hkrati si danes omenil pa sproščenost. Ne? To mislim, neko zavedanje, da je manj možnosti tam za uspeh. Ali je... ja, mi smo pač moramo biti realni. Ne? Vemo, s kakšno ekipo imamo opravka. Zdaj, da govorimo, da bomo mi tam kar suvereno zmagali, je absolutno absurdno. Mi lahko samo presenetimo, če dobimo, ne vem, tudi na zadnje Bilbao na levi nogi. Vse ostalo je pač v tem trenutku verjetno znanstvena fantastika, ampak vsekakor ne gremo tja z belo zastavo, naredimo vse, da pač se borimo po najboljših močeh, da se jim zaprostavimo, da se morajo enostavno dati svoj maksimum. In to je naša želja, zdaj, ni nobene obveze in zato govorimo o tej sproščenosti in ne gremo na to tekmo s tem pristopom. Dejstvo je, da ni lahko, ko zgubljaš sploh, če so to že 4 tekme, je dejstvo, da smo igrali z vsemi nasprotniki praktično kvalitetnimi, da smo mladi, ampak kot smo v začetku rekli, ne bo to izgovor, mi moramo glede na to, da smo Olimpija, enostavno smo dobili na tekmo in zato sem omenil to psihologijo, smo se malo pogovorili s fanti, bil sem občutek, da oni kljub samo pač verjamejo to, kar delamo, verjamejo sami vas in drugo drugega in bomo pač videli v teh prihodnjih tekmah, če temu res nekaj. Predvsem se države tukaj napadu, da se to posilili za te psihološke krize ali ne vem, neke drugih stvari, ali se tudi ekipe, da je boljš pripravljene, vas bolj poznajo, a drugače pokrivajo. Tako sem rekel že prej, mi smo imeli opravka res z dobrimi ekipami, predvsem tiste prve 3 tekme so bile pač odlične. Radar je nekje na našem nivoju in tukaj bi mogli enostavno delati boljš. Imeli smo problem z komunikacijo že samem napadu, se pravi s tem, da res vseh 5 igralcev na terenu ve, kaj igramo, enostavno smo bili premalo odločni, premalo komunikativni. Druga stvar je, da smo potem, ko smo tukaj dobro začeli, igrali solidno obrambo, bili nekoliko nepotrpežljivi, nekoliko izskakali iz sistema, predvsem iz tega stališča, da so želeli narediti na hiter neko dobro stvar, kar pa jasno košarki ne prenese rezultata in pač verjamem, da je to neka šola za naprej. Tako da, kar se pa tiče tega meta, pa
pridejo tekme, ko enostavno met ne gre. Mi delamo na tem metu, bile so tekme, kjer smo odlično zadevali, zdaj nekoliko slabše. Verjamem, da se bo slejka prej spet odprl in da bo potem vse skupaj lažje. Dejstvo pa je, da smo ekipa, ki smo kljub samo kakorkoli delamo na drugih stvarih, predvsej odvisni od tega meta. Prav zdaj nekega velikega, neke velike rezerve za tiste tekme, ko bo recimo samo tri trojke padle noter, je kaj manevrskega prostora na tem področju? Ja, sedaj se skozi govorim, da delamo na tem, da probamo neke alternative met. Tudi v Zadru smo poskušali kar predvsej igrati po globini, niti nismo vrli toliko teh metov za tri točke. Tako da pač imamo te pick and roll igro, probamo po globini igrati, probamo z hrpno igro. In pač z nekimi teh trick play priložnost pripraviti na te otekanja, hrpne blokade, flare blokade in tako naprej. Zdaj pa pač odvisno od nasprotnika je tudi, koliko nam to dovolim. Hvala. Uživ, ki se že prijeli.